Še enkrat lepo pozdravljam vse zbrane, še posebej pa ravnateljico osnovne šole Bizeljsko, gospo Metko Kržan, ki se jih krati zahvaljujemo za prostor. Spoštovani, pomlad je tu, zelena, že cvetoča. Prinesla je svežo energijo, kulturni dogodki se kar vrstijo. Obiskala sem občinsko revijo otroških pevskih zborov. Mladinski zbori bodo nastopili čez nekaj dni, danes pa bomo, kot že rečeno, prisluhnili moškemu pevskemu zboru Bizeljsko in njihovim gostom. Vesela sem, da vztrajajo že več kot 30 let, da skrbijo za kulturno dejavnost kraju in zato smo jim odprli šolska vrata za današnji nastop. Pesem, lepe melodije budijo v nas pozitivna čustva. Zborom želim ubrano petje, nam poslušalcem prijetno popoldne. Spoštovani gostitelji današnjega koncerta Moški pevski zbor Bizeljsko, vsi nastopajoči, spoštovani gostje in vsi ostali prisotni. V imenu sveta krajevne skupnosti Bizeljsko, turističnega društva Bizeljsko, kakor tudi v svojem imenu, se vam zahvaljujem za povabilo in za dosedanje zelo dobro sodelovanje. Ne dvomim, da bo tako ostalo tudi v prihodnje. Moški pevski zbor Bizeljsko je za kraj velikega pomena. V lanskem letu je praznoval 40. obletnico delovanja, kar pomeni ogromno nastopov v kraju, izven kraja, prirejanje različnih koncertov, tako da želim jim naprej še odlične glasove, da nas bodo še dolgo razvajali z lepo pesmijo. Vsem pa želim lep popoldan. Srčen pozdrav vsem skupaj. Taki dogodki, ki se danes tukaj dogajajo, nam bodrijo duha in nas veselijo. Tako rekoč je cel mesec marec nek poln energije. Dan žena, ptički se ženijo, materinski dan. To so vse dogodki, ki nam res dajajo neko pozitivno energijo. Vesel sem, da se to dogaja in da nam ljudi upanje, predvsem pa da nam daje nove energije. Te priliki bi tudi se zahvalil Moškemu pevskemu zboru, ki vedno tudi, če imamo mi kakšno prireditev, priskoči in nam polepša trenutke in nam obogati naše programe. Hvala lepa in vsem skupaj želim lepo popoldne. Brežic.
Zbor je do sedaj posnel zgoščenko z naslovom Sem fantič zelenega Štajerja, nastopal skupaj z narodno-zabavnim ansamblom Hrvol v različnih glasbenih oddajah na različnih televizijah, lansko leto pa slavnostnim koncertom obeležil 40 let delovanja. Zapeli nam bodo Narodno iz krasa Oskarja Deva je upihnila luč, ter ti popč jak na lompej Pavleta Kernjaka. Nastopajo na vseh kulturnih dogodkih v njihovi občini in drugih v regiji. Pojejo pa predvsem skladbe iz hajkavskega narečja, cerkvene in zabavne. Njihov zborovodja je profesor Jurica Radiković, danes pa se nam bodo predstavili s pesmijo Gubec Beg iz opere Zajca in Najdo Maja spi iz Stilinovića in Jergovića. Ne se zlatni čini.
Ženski pevski zbor Mravljice Bizeljsko združuje 30 deklet in žena z področja Bizeljskega. Druži pa jih ljubezen do petja, vodi pa profesorica Anita Veršec. Petkovi večeri so zabavni, 2-urne vaje prehitro minejo, pravijo. Nastopajo na vseh prireditvah v kraju in že takoj so s humanitarnim čutom nastopile na krajevni Karitas prireditvi, ki so se do sedaj udeležile že 3-krat. Prav tako pa nastopajo na prireditvah v osnovni šoli ter koncertih drugih skupin, ki delujejo v kraju. Vsako leto sodelujejo na novembrskih prireditvah ob prazniku krajevne skupnosti Bizeljsko, tudi letos pa se bodo udeležile revije Pesem Posavja. Decembra 2016 so organizirale prvi samostojni koncert, ki pravijo, da bo njihova zimska stalnica. Za današnji nastop so izbrale pesem Helene Blagne in Tomaža Blahutnika Kako raste mama, besedilo je zapisal Tone Pavček, pesem Tebi, ki jo je za njih priredil Vilko Urek, ter za ljudsko še kikljco prodala bom v priredbi Špele Avsenak. Thank you.
Že iz imena skupine ste razbrali, da prihajajo iz Kokrice, vasice med Kranjem in Predosljami, nedaleč stran od protokolarnega objekta Brdo. Ohranjanje skupne slovenske identitete, ki je moč najti v številnih notnih zapisih slovenske glasbene dediščine, je rdeča nit 24-letnega delovanja vokalne skupine Kokrčan. Od skromnih začetkov in sramežljivih glasbenih nastopov v letu 1993 so se razvili v zrel vokalni ansambel, ki je skozi različne nastope in koncerte pokazal veliko voljo do glasbenega poustvarjanja. V skupini se pozna neposneljiva šola zborovodje Ignaca Gorjanca, ki jo spremlja že od vseh začetkov. Tradicionalni pevski večer je njihova osrednja prireditev, s katero tkejo vezi s številnimi skupinami iz Slovenije in zamejstva ter krajanom in podpornikom predstavijo nove dosežke tekoče pevske sezone. Prireditev je družabnega značaja in se je med pevci in poslušalci dobro prijela, kar lahko potrdijo tudi njihovi vizirski prijatelji. Prepoznavnost skupine v domačem okolju in izven njega pa krepijo tudi podobnice, s katerimi Kokrčani pogosto popestrijo razna praznovanja. Njihov repertoar obsega slovenske narodne, umetne, dalmatinske in sakralne pesmi. Nocoj pa bodo premierno izvedli pesem Kokrčan, katera bo postala tudi himna pevske skupine. Imate to čas, da jo slišite prvi, saj jo bodo domači publiki premierno predstavili na njihovem pevskem večeru, ki bo 22. aprila v kulturnem domu na Kokrici. Zapeli jo bodo kot prvo, nadaljevali pa bodo s pesmijo Slavka Avsenika in Logarja, Gozdovi v mesečini in pa pesmijo V deželi moji Rudija Vardorferja. Smo Kokrčan veseli, oni me radi pili, za kratek čas in u veselje slovenske žlatne pismice. Smo Kokrčan ponosni, da pravi smo Gorinci, je majhna lepa naša vas, deželi Kranjski je pokras. Zdaj zapoj to pesmico, kot je ta, ki privre izda srca našega.
našemu zborovodju Niku Ogorivcu za neumorno delo. Da vidimo živko z nami. Naslednja zahvala sledi naši voditeljici, ki je povezovala rdečo nit nocojšnjega večera, Kaji Martini. Zato vas vabim, da skupaj zapojemo to vsem dobro znamo.